Cenjene gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v našem studiu na Družini. Je tokrat z nami novi novomeški škof, dr. Andrej Saje. Lepo pozdravljeni in seveda čestitke ob nastopu vaše službe v Škofiji Novo mesto. Hvala lepa. Začniva najprej v hribih. Vemo, da ste ljubitelj pohodništva, plezanja, pa me za začetek zanima, kdaj ste bili nazadnje v hribih? Nazadnje sem bil v hribih v soboto pred posvečenjem, popoldne. Dopoldne sem se pripravljal še, sem meditiral tekste, šel skozi ves obred. Popoldne sem si pozel še 3 ure časa približno in sem še šel s kolesom na en hrib, malo dlje od Ljubljane. Tako da sem se malo duhovno še oziroma fizično tudi okrepil na goro ali v hrib ali nekam v strmino grem zelo rad, zato ker ima tudi to globok duhoven pomen, da vidimo nekako širše, da vidimo celoto, da tudi potem ta pogled celote ohranimo tudi, ko pridemo v dolino. Se pravi, da se s posameznimi detajli, s posameznimi problemi preveč ne ukvarjamo, ker nas to lahko preveč obremeni. Tako da nek širši pogled, duhovni pogled ohranimo tudi, ko pridemo v dolino. Tako da mi tudi to mi pomaga. Kaj vas je pritegnilo v gore? Kdaj ste začeli hoditi? V gore sem začel hoditi pravzaprav že v glavnem v srednji šoli. Domači župnik je bil navdušen. Hribolazec je nas je mladinsko skupino in študentsko skupino rad popeljal v hribe. Prvič sem pa bil tudi s kaplanom. V osnovni šoli še, ko sem bil ministrant, v nižjih razredih, sem bil na Martuljških slopovih. To je bil moj prvi tak daljši izlet. Ni bil sicer zelo zahteven, ampak je bil zelo lep in ga imam tudi še globoko v spominu. Vi niste samo pohodnik, ampak ste tudi plezalec. To je že skoraj alpinistični. Ne, alpinistični plezalec nisem. S tem se nisem nikoli ukvarjal, zdaj pa sploh ne, ker sem že v takih letih. Pač pa te zavarovane poti, kot rečemo ferate, se pravi z jeklenicami zavarovane poti, tudi bolj zahtevne sem preplezal, tudi take, ki trajajo tudi več ur. Koliko je bila najbolj visoka stopnja zahtevnosti? C, D, tudi E, kdaj, ne, se pravi A je najbolj enostavna, C, D je pa že v bistvu navpična, tudi kdaj že malo previsna nazaj in tudi, da traja več ur. Recimo Tofana di Roses, tam nad Cortino d'Ampezzo, je bila, en vzpon je trajal 6-7 ur, naprimer, da smo prišli do vrha. Vas je strah, kdaj? Ne, strah me pa ni. Omenili ste kolo, se pravi kombinacija kolesa in hribov. Se raje usedete za volan avtomobila ali raje na kolo? Ko sem bil mlajši, še posebej dokler nisem imel izpita za avtomobil, oziroma prva leta, ko nisem imel svojega avtomobila, sem zelo rad vozil avto, očetov avto, ali od strica, ali od kakšnega pač bližnjega sorodnika. Sedaj pa pravzaprav grem rajše na kolo, zato ker ravno danes zjutraj sem se vozil do Ljubljane 1,5 ure. Promet je zelo gost, je tudi zelo stresen, tako da pravzaprav ne uživam več tako v avtomobilu. Včasih, če je res malo prometa, pa poslušam kakšno glasbo ali kakšno duhovno vsebino, je tudi na nek način sproščajoče. Rajše pa grem seveda v naravo, kolikor je pač možno, zato da sprostim tudi duha, da se fizično pregibljam, da potem lahko tudi boljše delam in razmišljam in tudi molim. Se pravi, zdravo življenje in skrb za telo vam je nekaj, kar je zelo pomembno pač v vašem življenju, tudi verjetno prehrana in vse skupaj. Ja, kolikor je pač možno, nisem ekstremen v teh stvareh. Čutim že tudi, da imam nekaj let že za sabo, in se tudi čutijo pač neke posledice že v zdravstvenem kartonu, naprimer je že kaj zapisano. Tako da je to pravzaprav ena tudi, se mi zdi, na osebna higijena, tako kakor skrbimo za ne vem, intelektualno svežino, za študij, za telovadbo, da smo fizično močni, tako tudi na duhovni ravni je potrebno biti aktiven in stalno biti, bom rekel, reflektirati svojo pot, tako da se mi zdi, da se to zelo dopolnjuje. Duhovna telovadba, fizična telovadba, razmišljanje, pogovori, da je to nek tak
konglomerat življenja, ki pomaga, da človek lahko bolj aktivno, pa tudi bolj kvalitetno potem deluje na tistem področju, kamor je pač poklican. Ko sva pri kolesarstvu spremljate naše športnike, Rogliča, Pogačarja. Tudi, nisem gledal seveda ne vseh tekem, oziroma vseh teh voženj, ker je to preveč časa, ampak sem pa večkrat pogledal te finalne trenutke. Da je tudi en tak navdih nam Slovencem, ne? Da se tudi potrudimo za svojo kondicijo. Jaz se vedno tudi spomnim teh besed apostola Pavla. Eden samo dobi medaljo, eden je na cilju tisti, ki je res ta prvi, ne? Ampak vidimo v kolesarstvu, da gre za stotinke, za milijoninke sekunde včasih. Ampak apostol Pavel pravi, vsi tecite tako, vsi tekmujte tako, da boste dosegli cilj. Tudi če eden malo bolj odzad za par sekund, ni tako pomembno. Važno je, da damo vse od sebe, da damo svojo energijo, svojo dobro voljo, vse, kar smo, tudi naše telo, na razpolago za to, da dosežemo cilj. Boste tudi župnije obiskovali s biciklom? Ja, kolikor bo možno, čeprav bo malo nenavadno, če bom prišel na župnijo, naprimer včeraj sem imel že srečanje z birmanci, ko pridem v škofovski obleki, če bi prišel s kolesom, bi bilo zelo nenavadno. Ne? Uh-huh. Sem pa na župniji, kjer sem deloval zdaj tudi za vikende, veliko svojih pastoralnih obiskov in recimo blagoslovi velikonočnih jedil in podobno sem opravil s kolesom. Tako da ni to samo rekreacija, je to tudi recimo ekološko danes priporočljivo, zmanjšanje emisij in ne vem, ne, manj hrupa, tudi to je en vidik recimo. Ne. Pa tudi moj vidik, da se pač pregibljam in da to namesto, da se peljem z avtomobilom, da izkoristim ta čas tudi za fizično gibanje. Kaj bodo rekli župljani, ko se bo škof pripeljal na birmo s kolesom? Malo bodo debelo gledali. Že ko sem povedal, da imam kolo, so rekli, do zdaj pa nismo bili navajeni, da kakšen škof pride s kolesom. Ampak imate tudi kolo na elektriko, kot sem videl iz fotografij. Se pravi, si lahko tudi malo pomagate. Ja, kolo na elektriko imam tudi, ker sem imel težave tukaj z rebrno mreno in tako. In prišlo bolj po naključju do tega, da sem ga potem tudi kupil. Ampak tudi to kolo je treba vrteti, ne gre sam, to ni motor. Je sicer malo lažje, ampak si lahko prilagodi v kolesar, kolikor pač si želi. Ne? Ampak v principu je pa to kolo, tako da je treba svoje moči dati v to, da gre naprej. Super, škof na kolesu. V svojem delu na župnijah si želimo, da ne bi bili stečajni upravitelji cerkvenih skupnosti, ampak pod vašim vodstvom misionari živega Jezusa in oblikovalci živih župnijskih skupnosti. Je v imenu duhovnikov na posvečenju med drugim dejal Jože Pibernik, župnik iz Trebnjega. Kaj za vas pomeni ta živa župnijska skupnost? Oziroma, če nadaljujem vprašanje, kakšen odnos boste gojili z duhovniki samimi? Ja, duhovniki so pravzaprav prvi sodelavci škofa. In jaz, tako ko razmišljam, kakšno bo moje poslanstvo, najprej si bom vzel čas, oziroma največ časa, za to, da se bom srečal in poslušal duhovnike. To se mi zdi res bistveno. Vidimo, da je statistika taka, da je starost, poprečna starost, vedno višja, da je mladih duhovnikov malo, da prihodnost naša ni optimistična v smislu duhovnih poklicev, ne? Da bomo imeli čez 10-15 let skoraj polovico manj duhovnikov, kot jih imamo sedaj. Tako da je to ena taka realna ocena, malo je mogoče grobo rečeno stečajni upravitelji, vendar dejstvo pa je, da en duhovnik bo moral skrbeti za več župnij. Kar ne pomeni, da bo delal enako kot danes, da bo enako število imaš na župniji kot danes. Dejstvo je, da je tudi manj vernikov v cerkvi, ampak kar bo v prihodnosti potrebno, bo večje vključevanje laikov, tudi izobraževanje laikov, da bodo sposobni voditi določene skupine, da bodo usposobljeni tudi za vodenje recimo tudi gospodarskih dejavnosti v okviru župnije, ker župnija ne pripada župniku, župnija je del Božjega ljudstva, ki živi na določenem teritoriju in to je mogoče pri nas še premalo v zavesti, da smo vsi sooblikovalci tega župnijskega življenja. V vsaki župniji je veliko zelo sposobnih ljudi, ki pa do sedaj mnogi niso bili nekako vključeni, mogoče tudi zaradi malo strahu ali starih navad, češ to je župnikova odgovornost, da naprimer nekaj stori ali popravi streho ali ne vem kaj.
ampak mnoge stvari, kot je rekel škof v Celovcu, v krško-celovški škof, kjer sem tudi pomagal 7 let za vikende oziroma za praznike in nedelje, je rekel, v prihodnosti bo tako, da duhovniki bodo opravljali strogo duhovniške stvari, se pravi maševanje, spovedovanje in podeljevanje zakramentov, vse druge stvari, recimo gospodarske stvari, vodenje skupin, bodo morali in bodo prevzeli laiki. Tudi v župniji, v selah na Koroškem, v bistvu v župnijo, skoraj v celoti, upravljajo laiki. Tudi gospodarske stvari, tudi skupine, tudi verouk, tudi ministrante, tudi karitativno dejavnost, tudi recimo kulturno udejstvovanje, ne vem, vse skupine, ki jih imamo tam, so v bistvu v kompetenci laikov. Zdaj mi na misel prihajajo besede našega župnika Petra Šetine, pokojnega iz Rakitne, ko je dejal, da najhujša stvar v življenju je samota. Imate tukaj kakšne rešitve, kako nekako bolj občestvo zgradi tudi med samimi duhovniki, da ne bi bili tako sami postavljeni nekam v en tak velik prostor in tak objekt, ampak da bi bili med sabo nekako povezani in si drug drugemu podpora. Ja, torej jaz vidim, imam tudi to izkušnjo že pred mnogih let, ko sem bil na obisku v Nemčiji, ker sem obiskal tudi nekatere župnije in sem srečal 2 mlada duhovnika, ki sta bila sošolca na fakulteti oziroma tudi v semenišču in sta potem prevzela najprej 4 župnije, potem še več župnij, nazadnje, kot sem bil tam pri njima, sta jih imela več kot 12 župnij na skrbi. Sta pa živela skupaj v enem župnišču, sta imela gospodinjo, sta imela kapelico, kjer sta molila zjutraj, se tudi zajtrkovala, imela kosilo oziroma tudi večerjo, čeprav ne vsak dan, skupaj. Potem sta bila večino dneva zunaj, ampak zvečer, ko sta prišla skupaj, sta se usedla, zmolila in se pogovarjala o tem, kaj sta doživela čez dan. Se mi zdela zelo lepa oblika duhovniškega sobivanja za današnji čas. In jaz tudi sam vidim za prihodnost tudi nujo, da bomo duhovniki vsaj po 2 ali 3 živeli skupaj, da ne bomo sami, da bomo lažje tudi si organizirali gospodinstvo in pač kar potrebujemo za normalno življenje in bomo lahko tudi bolj kvalitetno upravljali svojo službo, hkrati bomo pomenili svoj krog, kjer bomo lahko tudi reflektirali in se pogovarjali, kar se mi zdi za neko duhovno higieno in za psihično zdravje nujno in neobhodno potrebno. Pri tem bi pa želel podariti še to, da je potrebno duhovnike za tako obliko sobivanja pripraviti. Duhovnik, ki živi več časa, recimo 10, 20, 30 let ali več sam, je nemogoče pričakovati, da bo potem pripravljen on živeti še z nekom skupaj. Nemogoče. Zato je potrebno gledati na vzgojo, na semenišče, se pravi, ko se bogoslovci pripravljajo za duhovniško službo, sedaj, ko imamo pred sabo nek cilj, lahko tudi začnemo na nov način, recimo tudi vzgajati bogoslovce, da bodo že v bogoslovju ustvarjali take male skupnosti, da imajo, ne vem, svoj jedilni kot, nekaj bogoslovcev skupaj, da se delijo življenje, da se pogovarjajo vsak dan, da jejo skupaj in da tudi je še v sobi kdo skupaj z njim, recimo tudi zelo koristno. Tako da se navadi z nekom živeti, komunicirati, podeliti svoje življenje, to se mi zdi izjemno pomembno, ker v prihodnosti bo tako, da bo duhovnikov malo, tako zaenkrat so statistike, to, kar že je, že kaže v to smer, kaj bo čez 10 let, še ne vemo. Tako da sam si bom prizadeval v to smer, seveda se bom pa pogovarjal z duhovniki samimi tudi, ne, pa z drugimi škofi, kako bi mi se pripravili na čas, ki je pred nami. Ker na čas, ki je pred nami, se moramo pripravljati že sedaj. Duhovniki, ki jih bo premalo čez nekaj časa, nekaj jih imamo zdaj še v fazi izobraževanja in pa v fazi priprave na duhovništvo, da že zdaj s temi duhovniki delamo na ta način, da bodo bolje pripravljeni za to poslanstvo, ki jih čaka čez nekaj časa. Prej ste omenili poslušanje, tudi nadškof Zore je v pridigi ob vaši umestitvi zelo izpostavil, ne, ta naloga poslušanja in te srčnega razumevanja potem duhovnikov za njihove probleme. Verjetno vseh, kot je dejal, ne bo mogoče rešiti, ampak slišati jih in poskusiti razumeti je pa zelo pomembno. To jaz sam izkušam že tudi kot duhovnik, kot običajen duhovnik, ko sem deloval na različnih župnijah,
sem vedno največ časa porabil za to, da sem ljudi poslušal. Včasih sem sedel eno uro in sem spregovoril mogoče 3 stavke. Iz ljudi včasih kar vre, neka stiska, neka zgodba, nekaj, kar želijo podeliti. In so potem olajšani in pravijo, lepo je, da smo se pogovarjali, pa se nasmehnem sam pri sebi, jaz se nisem nič pogovarjal, sem samo poslušal. Tako da jaz sem te vloge pravzaprav že precej navajen, se bom pa še moral še bolj zverzirati v tej vlogi, ker vem, da je včasih po izkušnji sodeč tudi zelo težko poslušati, ker gre za boleče zgodbe, gre za osamljenost, gre za bolezni, gre za določene stiske, ki jih nekdo izrazi, ki jih ni lahko poslušati, ampak je pomembno, da jih nekdo posluša, ker potem je temu človeku lažje in tako, da se bom sam zelo trudil za to, da bi poslušal. In predvsem poslušal najprej duhovnike, ker da bi poslušal vse, je fizično nemogoče, duhovnikov pa ni tako veliko, da jih ne bi poslušal. Zelo se bom potrudil tudi za to, da bi jih tudi ne samo poslušal, ampak tudi slišal in tudi poskušal razumeti in tudi pomagati, kolikor bo moje moči. Je mogoče posledica tega, da se premalo poslušamo tudi to, da je v cerkvi na Slovenskem, kot je dejal nunci v pridigi, preveč medsebojnih bojev in delitev, ukvarjanja samih seboj, kar, kot pravi nunci, povzroča duhovno sušo. Vi ste tudi kot generalni tajnik Slovenske škofovske konference 10 let nekako od blizu spremljali dogajanje v samem vrhu cerkve, pa tudi na vseh ravneh, odločanje in tudi med ljudmi na široko. Kako vi občutite to situacijo, ki jo je tudi opisal precej odločno nunci? Sam sem bil tajnik škofovske konference v letih 2003 do 2013 in sem bil v škofi zelo veliko. Tudi prej, ko sem bil še tajnik nadškofa Šuštarja, tako da sam čutim predvsem to potrebo, da se škofje med seboj veliko pogovarjamo. V tistem času je bilo zelo veliko sej, skoraj vsak mesec je bila seja škofovske konference. Sam sem pripravljal ta gradiva, tudi pomagal organizirati seje. So bila vedno različna mnenja med škofi, različni pogledi, ker izhajajo škofje iz različnih okolij, tudi so različne problematike, ki so aktualne v posamezni škofiji, recimo v tistem času so bile aktualne tematike predvsem z gospodarskega vidika, ta zelo mariborska škofija recimo. Tako da zame je pomembno to, da se tudi škofe med seboj slišimo, ne samo, da se pogovarjamo, da se tudi slišimo in da se poskušamo tudi razumeti in da iščemo to, kar je dobro in da imamo pred cilj, da smo poklicani k oznanjevanju in da je eno od temeljnih stvari, ki so pomembni pri tem znamenje edinosti. To je delo duha, če mi uspemo kljub različnim mnenjem, ki jih imamo in različnim stališčem, priti do edinosti, kajti kjer je edinost, tam je Božja cerkev že uresničena. Kjer 2 ali 3 mislijo podobno in imajo podobne namene, tudi če se ne strinjajo v vseh stvarih, so bratje med seboj ali smo bratje med seboj in to se mi zdi bistveno. V tej smeri si bom tudi sam prizadeval. To, kar pa se je dogajalo v teh zadnjih letih, pa niti ne poznam tako dobro, ker nisem bil udeležen v teh gremijih škofovske konference. Sam sem bil predvsem aktiven na cerkvenem sodišču, deloma na župniji, deloma pa tudi na teološki fakulteti, kjer sem tudi predaval oziroma tudi kje druge predaval predmete z področja cerkvenega prava. Ste bili pa 4 leta med letom 2009 in 2013 tudi vodje ekspertne skupine za reševanje spolnih zlorab pri Slovenski škofovski konferenci. Ste se srečevali z žrtvami. Kako so na vas vplivale te zgodbe? Ja, te zgodbe moram reči, da so me zaznamovale. Srečal sem več žrtev, tudi več svojcev oziroma staršev teh žrtev. Ko nekdo posluša te zgodbe, kaj se je zgodilo, predvsem, ko nekdo se izpove nekomu in ko doživi nek hud napad nazaj ali nerazumevanje, ali neko zavrnitev, ali celo obtožbo, da s tem škoduje cerkvi. Te žrtve to tudi dodatno prizadane. Jaz mislim, da vsak, kdo se sreča s temi zgodbami, ga to na nek način zaznamuje in gre drugačen naprej v življenje. Tudi življenje nasploh razume drugače. Zlorabe so se dogajale v preteklosti, danes je najbrž tega manj,
vsaj v okviru cerkve, zato ker so merila in postopki bolj jasni in tudi postopanje bolj strogo. V preteklosti so zlorabe bile, vendar ni bilo jasnih navodil, ne samo v strani škofov, tudi v strani Svetega sedeža. Recimo prva jasna navodila so prišla leta 2001, je pa seveda težava bila ta v cerkvi, stalen prisoten strah, kaj bo sedaj, če bomo ukrepali, kaj ne naredimo zdaj duhovniki, kam jih najdamo, kako ne postopamo, tako da so to škofe so bili na nek način v neki stiski, vendar danes je teh navodil in možnosti za izobraževanje toliko, da se na to pravzaprav ne more več nihče izgovarjati. Tako da, kar se tiče zlorab, velja tudi v cerkvi ničelna toleranca in je v bistvu, če pride do neke obtožbe, treba preveriti zdaj, kaj se je res zgodilo. To je edini način, to ulica in neko govorjenje, tako nasplošno, kaj je bilo in kaj ni bilo, to pravzaprav zelo škodi samemu postopku, predvsem pa žrtvam in tudi cerkvi. Tako da je treba na nek diskretni način te stvari zelo hitro preveriti in potem tudi ustrezno ukrepati. Verjetno je tudi na tem področju zelo pomembno poslušanje. To je res. To je res. Sam imam to izkušnjo poslušanja in v teh primerih je poslušanje še posebej težko. Ker včasih ne gre samo za neko življenjsko zgodbo, včasih gre tudi za kričanje, gre za jok, gre za obtoževanje. Jaz sem tam predstavljal, recimo sem šel na televizijo in sem govoril v teh tako imenovanih talk showih, kot so recimo trenje ali podobne zadeve, ne, ki so zelo, bom rekel, nabite vsebine in nimaš priložnosti veliko razložiti stvari. Sem predstavljal vse storilce cerkve tam, recimo ne samo v Sloveniji. Cerkev, Andrej se je zdaj tukaj, a ne, on predstavlja zdaj vse storilce. In mi je groza obšla, so mi kar dlake so se mi naježile, ko sem videl, kam so me dali tam na sredo sedeti, recimo, je to izjemno težko. Predvsem, ampak na televiziji meni ni bilo nikoli težko. Najtežje mi je bilo poslušati žrtve in njihove svojce. Tudi ko so, ne vem, jokali, ko so kričali, ko so preklinjali, ko so obtoževali in sem pač zdržal eno uro ali dve ure ali včasih še več, sem jih enostavno poslušal, zdržal. Ena gospa me je enkrat rekla, hvala, da mi verjamete, da se to meni res zgodilo. Ker do sedaj mi nihče ni verjel. Komor sem povedala, tudi nihče ni bil pripravljen poslušati ali pa zdržati enega pogovora, recimo eno uro. Hvala, da mi verjamete, da se to meni res zgodilo. Tako da zelo odleže, če nekdo je pripravljen poslušati in če verjame v sebi, da se je to, kar pove, res zgodilo. To je že prva stopnja do neke ozdravitve ali do poti, da človek lahko malo k sebi pride in da začne normalno funkcionirati, da se mu tudi prizna njegovo dostojanstvo, da je še vedno vreden, da je še vedno sposoben živeti, da je sposoben tudi upravljati določene življenjske naloge, ker pri mnogih teh osebah je tako, da se zavije v neko žalost, v obup, v samo kaznovanje, v samomore ali poskuse samomorov, ali prenajedanje, ali anoreksijo, ali podobne zadeve, so dosti krat znamenje, ko človek nekako v tej stiski, ki ga je sram, da se mu je to zgodilo, ne upa niti spregovoriti. Pojdiva še na eno drugo področje. Sredi oktobra se začne dvoletna škofovska sinoda z naslovom Za sinodalno cerkev, sodelovanje, občestvo, poslanstvo. Papež Frančišek velikokrat kritizira klerikalno držo in zdi se, da je sinodalna pot nekakšen odgovor na to klerikalno držo. Pa me najprej zanima, kaj za vas pomeni sploh beseda klerikalen, kaj razumete pod tem pojmom? Ja, predvsem ta gospodovalnost. V preteklosti so bili mnogi duhovniki v narekovaju gospodje, v smislu vse, kar so povedali, je bilo prav. Nihče ni smel nič oporekati. Bili so tisti, ki so ali naročali, ali kurzovali, ali kontrolirali, ali tudi kaznovali kakšne ljudi, se pravi neke vrste predstojniki skupnosti, ki so bili nekje nad in ki so poskušali vse obladovati. In nihče ni smel nič ogovarjati. Se pravi neke vrste gospodovalnost, ki se je pogostokrat potem tudi pokazala v nekem smislu, tudi v nekem zlorabljanju te službe, v smislu jaz imam moč, ker duhovnik je postavljen na pozicijo, ima Božje poslanstvo, spravi ima veliko moč, zastopa v bistvu škofa oziroma deli zakramente, je neke vrste Božji poslanec,
in zaradi tega ima tudi veliko avtoriteto, sploh v preteklih desetletjih je bilo tako, zato je tudi možnost teh zlorab v smislu zlorabe avtoritete večja. Papež Frančišek govori o tako imenovanem pastoralnem spreobrnenju, ne samo o spreobrnenju srca, da vsak človek pogleda vase, pravzaprav je to stalna pot, stalna naša drža, iskanje ravnovesja, iskanje poti, to, kar je prav, v luči Evangelija. Papež govori tudi o spreobrnenju cerkvenih struktur. Zdaj, tudi strukture, ki so dosti krat na nek način pomagale, da je ta klerikalizem še obstajal in danes pravzaprav se ta klerikalizem sesuva. Sploh zdaj v času korone, ko so mnogi odnehali hoditi v cerkev, ko so rekli, tudi brez maše gre, tudi brez zakramentov gre in zdaj se duhovniki trudimo, da bi ljudi spet povabili, da bi jih spet navdušili, da bi prišli k maši, k zakramentom. Tudi ta korona je na nek način pomagala, da se ta negativni klerikalizem, če tako rečem, začel rušiti ali izgubljati moč in pot sinodalnosti, ki je pred nami sedaj po volji papeža Frančiška, bo priložnost za temeljito refleksijo o cerkvi. To se mi zdi je zelo v sozvočju s tem, kar mi danes pravzaprav občutimo v cerkvi, upadanje vernikov, upadanje zanimanja za cerkveno življenje, potem pomankanja znanja o veri. Sinoči sem imel prvo srečanje z birmanci v eni od dolenjskih župni in smo se pogovarjali o veri, kako oni čutijo vero, kakšne izzive zaznavajo v sebi, kako, ali se sploh kaj pogovarjajo o tem. Skratka, kaj pomeni sploh za njih to? Ne samo neko znanje, neko vedenje, ampak gre za neko osebno čutenje. Gre za neko osebno čutenje in tudi sem povabil starše, da bi se čim bolj z svojimi otroci o tem tudi pogovarjali. In da bi tudi starši povedali, da kaj je za njih pomembno, ker eno pričevanje je tisto, ki človeka nagovori. To zgolj ponavljanje nekih vprašanj, kot je včasih 130 vprašanj si se naučil in potem si šel k birmi. In naslednji dan je bilo polovico ali več veroučencev manj pri maši. Birma je potrditev vere, v bistvu je bil pa za mnoge odpad od vere. To je en paradoks. Tako da eden od staršev je sinoči dejal, težava je tudi v cerkvi to, da umanka vloga očetov. Oče, ki ima več otrok, je rekel, jaz to zelo čutim, očetova vloga je prav za vero izjemno pomembna. Če oče gre v cerkev, če oče veruje, če pove svojim otrokom, zakaj veruje, pravi, to je bistveno in zelo vpliva tudi na versko življenje njihovih otrok potem. Ja, tukaj nas je mogoče prav korona, čas korone, čas tako imenovanega lockdowna, ko se je res družbeno življenje ustavilo skoraj, in smo bili primorani nekako sobivati tudi, če je bilo včasih težko v družinah, je pokazalo v bistvu razpoke ali tudi lepote družinskega življenja tudi v tem smislu verskega ne izobraževanja, ampak duhovnega poglabljanja in razumevanja naše vere. Ja, jaz mislim, da je čas, ki ga živimo sedaj, je za nas priložnost. Kot pravi sveto pismo Kairos, milostni čas, čas priložnosti. Duhovniki in škofje smo v tej službi pa posebej poklicani, da bolj zaznamo to problematiko, v kateri živimo predvsem z duhovnega vidika in da iščemo načinov, kako bi tudi povezali krščanska občestva v župnijah med seboj, da bi skupaj razmišljali, reflektirali o cerkvi. Kdo mi smo, kakšno vlogo imamo, kaj si želimo, kako razumemo našo vero, kako to vero živimo. Ker težava je v tem, da čas, v katerem smo, je zelo nagel, zelo hiter in ni časa, da bi se vzeli zakonci med seboj nekaj minut na dan za pogovor, ali starši z otroci, ali mi duhovniki med seboj, ali duhovniki s škofom. Vedno zmanjkuje časa in to je neka skušnjava, da bi hiteli in opravljali neke stvari in da bi tako na ta način postajamo na površju in se potem izgubi tista osredinjenost, kaj je zelo pomembno. Temeljna refleksija mora priti do tega, da bomo napravili lestvici vrednot.
to in to je najbolj pomembno in temu se moramo posvetiti in tega ne smemo izgubiti. Potem so v drugem planu so stvari, ki so tudi pomembne, vendar manj pomembne, jim namenimo manj pozornosti, tudi mogoče kaj lahko spustimo. Potem so tretje stvari, ki so pa škodljive in si jih bomo izogibali. Tako da zaznamo pravzaprav, ampak zato je potreben čas in razmišljanje in reflektiranje in tudi spraševanje vesti, da bomo pri sebi odkrili najprej, potem pa tudi kot cerkev v smislu cerkvenih struktur, kjer bo tudi potrebno kaj spremeniti. Kaj točno še bo, še ne vem. Mene zdaj sprašujejo, kakšen je tvoj program? Kaj boš naredil kot škof? Moj program je program cerkve. Kako bo to konkretno izgledalo v praksi, bomo odkrivali v naslednjih mesecih in letih. In sam nisem zdaj takšen prerok, da bi kar napovedal že, kaj se bo zgodilo. Bistveno pa je to, kar sem tudi že napisal duhovnikom, da je to skušnjava, češ, zdaj imamo novega škofa, zdaj bo pa pričakujemo spremembe, zdaj bo pa vse drugače in čakamo, kaj bo. Ne? In potem, ker seveda tako ne bo, ga bomo hitro kritizirali. Škofa zamenjati zelo lahko, pa predsednika države tudi, ampak s tem še ne zamenjamo naše problematike oziroma ni nič drugače. Da bo kaj drugače, potem mora vsak pri sebi se ustaviti in odkriti oziroma obuditi željo, da bi duhovno rastel, da bi bil drugačen in če bom jaz drugačen, če boš ti drugačen, če bo nekdo drug drugačen, potem bo tudi naša cerkev in naša družba drugačna oziroma boljša. Mi rečemo temu pot spreobrnenja, odrekanje egoizmu, odrekanje na puhu, da smo zadovoljni s tem, kar imamo, da vidimo svojega bližnjega v potrebi, da ga opazimo, da namenimo nekaj trenutkov za poslušanje, za dobro besedo. Kot mi je rekel eden od faranov, ko sem bil še v Grosupljem, ko sem šel večkrat peš skozi Grosuplje na pošto recimo ali v trgovino, je rekel, še dobro, da gre kakšen duhovnik peš, da ga mi lahko vsaj srečamo. In to srečanje na cesti je takrat trajalo eno uro. Ker drugače ga najbrž nikoli ne bi bilo. Se pravi, je treba dati priložnost, da se ljudje med sabo srečamo. Duhovniki, škofje, družine, farno občestvo, da iščemo teh načinov. To se mi zdi tudi izjemen pomemben vidik, da bomo tudi to pot sinodalnosti, ki je med nami, kar pomeni, smo skupaj na poti, skupaj razmišljamo, sin, hodos, to je dve grški besedi, skupaj in potem hodos je pot, smo skupaj na poti. Se pravi, nekam gremo, pot gre naprej, nismo na istem kraju. Tudi če živimo tukaj, ampak v duhovnem smislu napredujemo. In na tej poti, kot učenci na poti v Emaus, se pogovarjamo. In je pomembno tudi, da se izrazimo. Jezus je učenca spraševal, o čem se pa kje pogovarjata? Kaj je v vajnih mislih? Kakšne težave imata? Kakšne strahove? Kakšno veselje? Povejta. Čeprav Jezus je že vedel in ve vse. Ampak važno je, da mi izrazimo to, kar je v nas. In zato je potrebna včasih tudi neka zunanja oblika pomoči ali organiziranosti in sinoda ali neka refleksija cerkve je priložnost za to, da se cerkev izrazi v samem sebi. To, kar tudi apostolski nunci v svoji pridigi zelo poudari. Se pravi, vloga laikov, da duhovniki tudi se stopimo iz teh svojih tronov vzvišenih, kot je pravi nadškof Zore tudi meni, kot škof se stopi dol. Včeraj sem vzel mikrofon in sem šel med ljudi, med birmance, med starše, in sem jih vprašal, o čem se pa vi pogovarjate, o čem pa vi razmišljate, kot starši, kakšna problematika je v vaših srcih, glede vere, glede vzgoje in podobno. Tako da sem najprej jih poskušal slišati, oziroma kakšno je njihovo življenje in potem sem na to se odzval oziroma pač poskušal nekaj povedati v smislu spodbude, zaupanja, vztrajanja v veri in podobno. In korona in tudi duh časa, ki vse dogajanje, ki je trenutno v svetu in Sloveniji, pač kaže, da so se duhovi zelo polarizirali. Ne? Bolj kot ponavadi, dejansko je veliko tudi enega nerazumevanja, neposlušanja, spet sva pri poslušanju, in zapiranja v neke gete, enako mislečih in izključevanja drugače mislečih na vseh ravneh praktično, zdaj s to COVID krizo in tudi z tem vprašanjem cepljenja, ne, se je to še zaostrilo. Pa me samo zanima,
vaša misel ob tem, kako vi vidite tudi v tej, skozi vso to svojo izkušnjo srečevanja z drugače mislečimi, politično, nazorsko, kakorkoli, kje vi vidite rešitev za slovenski prostor in tudi mogoče vlogo cerkve na Slovenskem, da bi pripomogla ta prostor povezovati, da bi bila bolj vez edinosti tudi znotraj samega slovenskega družbenega prostora, v najširšem pomenu besede? Sam sem 10 let zelo aktivno sodeloval z mediji, oziroma zelo veliko nastopal v javnosti, tudi glede raznih zelo perečih ali pa težkih vprašanj. Naprimer, eno področje je bilo pomemben čas je bil, ko je umiral papež Janez Pavel II. In se spominjam na televiziji Slovenija, ko je rekla novinarka, ko sem prišel za nastop v Dnevnik večer ob 7, da bi govoril o tem, kaj se bo zgodilo, ko papež umre, je rekla, povejte nekaj pomirjujočega. V zraku je toliko napetosti, toliko špekulacij, toliko adrenalina, ko se poskuša ustvariti nek strah, neko napetost, sedaj bo nered, sedaj bo konec Vatikana in cerkve in tako naprej. Povejte nekaj pomirjujočega. Se mi zdi, da je vloga cerkve, tudi kar se tiče medijskega ali družbenega prostora, predvsem, da širi resnico, da poskuša na miren način povedati in zaščititi dostojanstvo človekove osebe, razložiti pomembne stvari, ki se tičejo družbenih vprašanj. To cerkev ima do tega dolžnost tudi, ne samo pravico. Predvsem pa, glede na mojo izkušnjo z recimo medijskimi hišami z novinarji, se mi zdi, spet smo pri poslušanju oziroma pri sprejemanju drugače mislečih ali drugačnih mnenj. Po moji izkušnji, ko se z nekom, takole recimo z novinarjem, usedemo skupaj, popijemo eno kavo in se srečamo kot ljudje, ali tudi na izobraževanju, ko sem bil na televiziji Slovenija za neko daljše obdobje, sem bil v glavnem med neverujočimi osebami in imam zelo lepo izkušnjo in smo se dobro razumeli ravno zaradi tega, ker jaz se nisem poviševal in sem povedal, da se učim z njimi nastopanja, sem se prišel učiti, sem bil v tej vlogi, da sem tudi bil pripravljen jih poslušati, da sem jih povedal, kako me doživljajo, tako kako sem tudi jaz v njih povedal, ker smo imeli delavnice, recimo za nastopanje. Tako da se mi zdi način srečanja z tega sveta, da se znebimo predsodkov, češ eni so proti nam. Problem je, ker se ne poznamo, ker se ne srečamo, ker se ne začutimo. In če bi uspeli nekaj premakniti na tem področju naprej, bi bilo tudi več miru v naših srcih. Seveda, na trenutno stanje ni to edini način oziroma ni to edina rešitev. Problematika je veliko širša in ne moremo mi tukaj zdaj v celoti obravnavati, ampak se mi zdi, da cerkev ima to vlogo, da uporabi medije za oznanjevanje, priložnosti je veliko, predvsem na lokalni ravni, lokalne radijske postaje, in da poskušamo vzbujati optimizem, zaupanje, vero v prihodnost, tudi če ne v tem krščanskem smislu, da se splača potruditi, da se splača ponovno začeti, da se splača odpustiti, da človek tudi lažje živi zaradi tega, da se splača sodelovati, da se splača poslušati, da drugega na ta način obogatimo, si potem ustvarjamo neka prijateljstva ali znance ali skupnosti, kjer tudi lahko lažje sodelujemo. Torej, cerkev ima na vsak način neko pomembno vlogo in tudi cerkveni mediji v tem smislu, da širimo to, kar je pozitivno, kar je res, seveda, veselo oznanilo evangelija, ampak tudi širše, kot tudi založba družina, recimo, zaletejo, nagovarja tudi tiste, ki so mogoče oddaljeni v cerkvi, ki ne razumejo vsebine evangelija, da se jih na nek drugačen način nagovori v njim razumljivem jeziku. Vas je kdaj strah prihodnosti? Kaj se bo zgodilo z našo družbo, s tem svetom, v katerem živimo? Ko sem bil imenovan za škofa, sem tudi spremljal duhovne vaje. Najprej sem bil sam na duhovnih vajah, ko še nihče ni vedel, razen mene, da bom sprejel to službo. Potem se je že vedelo, sem spremljal jaz eno skupino in mi je rekla, no gospa, a kar škof boste, takole mlad, a vas nič ni strah? Sem rekel, strah me pa ni. Čutim odgovornost, čutim, da je veliko nerešenih vprašanj, čutim, da je tudi v smislu neke negotovosti, kaj bo,
vendar želim hoditi skupaj z ostalimi, škofi in duhovniki in cerkvijo v zaupanju, v priprošnji Svetemu Duhu, da nam bo dal vsem pravo spoznanje, pravo pamet, tudi prave misli, mi tudi rečemo milost, se pravi Božja pomoč, da bomo tudi zmogli pravi trenutek prepoznati znamenje časa, to je, kaj je naša naloga, kaj naj mi daj storimo in da bomo dobili tudi moč za to, da bomo to storili. To službo lahko sprejmem samo z vero. Drugače je popolnoma nerazumno, da bi recimo sprejel škofovsko službo. Samo z vero in zaupanjem v Božjo pomoč in to predvsem sem čutil v teh preteklih 3 mesecih, da mnogi ljudje, ne samo, da so izrazili veseljo, podporo ali nekateri tudi začudenje, da veliko ljudi moli, mi napiše tudi, da molijo za cerkev, da molijo za duhovnike, molijo za družine, molijo za mir, molijo za razumevanje, za sožitje v Sloveniji. Tako da je tudi pri nas v Sloveniji veliko ljudi, ki iščejo to duhovno podlago in se zelo trudijo, da bi dali eno duhovno moč iz ozadja, da to, kar se v bistvu se ne vidi, ampak to je. In to je en duhovni kapital. In na tem kapitalu ali na tem Božjem temelju cerkev tudi naša živi in bo tudi živela, sem prepričan. Škof Andrej Saje, hvala za ta pogovor. Vam, cenjene gledalke, spoštovani gledalci, pa hvala za pozornost in vse dobro.